rada, da moj Rudi me odpelje v širni svet. Jaz bil saj še dva mandata, v Bruslju je lepo živet. Karla, po domov prmahaj, cajt je, da še jaz grem gor. Jaz sem pa Božičku pisal, vsi so gor, ne grejo dol. Ma jaz bi rada novo štango. Jaz bi s tabo gor vedril. Jaz sem tam že bil. Opa, pejmo svi u. Več zabave. www.radio1.si.